Drage državljanke in državljani, cenjene županske kolegice in kolegi, vsem, ki ste v minulih dneh sami ali pa v svoji bližnji okolici doživeli uničujoče poplave, izrekam najprej globoko sočutje. Danes, ko se vsaj po večini prizadetih območij voda umika in kaže sonce, pa sem v mislih z vami pred izzivom sanacije, ki vas čaka v prihodnjih dneh in mesecih. Številne občine so prizadete. Županje in župani nosite veliko breme, kako poskrbeti za svoje občane, svoj kraj, naravno in kulturno dediščino ter gospodarstvo. Žal sem tudi sam v preteklosti se srečal s posledicami tako naravnih kot tehnoloških nesreč in morda lažje razumem vaše občutke v tem trenutku. Slovenci smo premnogokrat narod delitev, smo pa tudi narod solidarnosti in enotnosti, ko je treba stopiti skupaj in si pomagati. Niste sami. Na Skupnost občine Slovenije sem naslovil pobudo za botrstvo med občinami, preko katerega bodo neprizadete občine ponudile tako finančno kot materialno pomoč najbolj prizadeti med nami, prav tako pa bomo pri sanaciji pomagali s prostovoljci in različnimi potrebnimi kadri skladno s potrebami na terenu. Veseli me velik odziv in pripravljenost tako posameznikov, podjetij kot različnih organizacij, ki ponujajo pomoč. Zavedam se, da ta terja tudi veliko usklajevanja in predvsem koordiniran pristop. Tukaj smo za vas in poskrbeli bomo, da bo pomoč prišla takrat in v obliki, kot jo boste najbolj potrebovali. Skupaj zmoremo.